Odboru za notranjo politiko, javno pravo in pravosodje smo danes zjutraj obravnavali točko dnevnega reda, ki se nanaša na afero Santex. Gre za zgodbo, odnosno za več kaznivih dejanj iz leta 95 in 96. V tistem času je skupina posameznikov v sodelovanju z enim izmed notarjev najela za 11,6 milijona evrov kreditov pri novi kreditni banki Maribor. Kasneje se je izkazalo, da gre za sume kaznivih dejanj, zato je tožilstvo pričelo s pregonom. Prvostopno sodišče v Mariboru je izreklo osumljenim od 2,8 do 4,8 let zaporne kazni. Leta 2003 je višje sodišče kazen povišalo, in sicer je bila izrečena enotna kazen vsem v višini 4,8 let zapora. Leta 2005 so se obdolženi obrnili na Vrhovno sodišče. Vrhovno sodišče je potrebovalo skoraj 3 leta, to je neverjetna doba, skoraj 3 leta, zato da je sodbo samo razveljavilo in jo poslalo v ponovno odločanje prvostopnemu sodišču v Mariboru. V času od leta 8 do 18. novembra letošnjega leta, ko je sum tega kaznivega dejanja zastaral, je sodišče v Mariboru razpisalo nad 140 narokov. 40 obravnav je tudi izpeljalo, v vseh ostalih pa so se obdolženci upravičevali, navajali različne razloge, zlasti zdravstvene, zakaj se narokov ne morejo udeležiti. Torej, 18. novembra letošnjega leta pa je prišlo do zastaranja. Seveda se poslanci sprašujemo, kako je to mogoče. In za nas je to še en dokaz, da pravosodna veja oblasti preprosto ne deluje. Minister Zalar pravi, da bo odkril storilce, torej da bo odkril tiste odgovorne osebe v sodstvu in tožilstvu, ki bi naj bile odgovorne za to zastaranje. Tudi če bo minister Zalar to odkril in tudi če bo kdorkoli izgubil službo, mu je seveda garantirana služba odvetnika naslednji dan. To pomeni, da se mu ne bo zgodilo nič. Ostale pa bodo posledice. To pa je 11,6 milijona evrov, ki jih bodo nekoč v bližnji bodočnosti plačali davkoplačevalci, le da se bo te operaciji reklo dokapitalizacija banke. Če se spomnimo besed nekdanje vrhovne državne tožilke gospe Cerarjeve, kasnejše ministrice v eni od LDS-ovih vlad, ona je pred leti rekla, da vsaka velika svinjarija preprosto pač ni kaznivo dejanje. To, kar se je zgodilo v tem primeru, bi lahko tolmačili obratno, da dokazljivo kaznivo dejanje sodna veja oblasti spremeni v veliko svinjarijo. Seveda vse skupaj na račun davkoplačevalcev.